Dobro večer, voščin, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v oddaji Vroča tema na spletnem portalu domovina.je. V teh dneh je precej govora o novi davčni reformi, ki jo je napovedala vlada na tretjem letošnjem koalicijskem vrhu na Brdu pri Kranju. Okrog te reforme se dviga precej prahu. Vlada je nekako napovedala razbremenitev plač in pa obdavčitev na drugih področjih, torej nepremičnin, pa premoženja tistih najbogatejših. Ampak okrog tega je še precej nedorečenega, zato se poraja vprašanje, koga bodo v resnici obdavčili in kaj bo štelo za premoženje. Pa ali bo dejansko delo manj obdavčeno, kaj ti govori se o tem, da bi lahko bil obdavčen celo regres, božičnica in pa prevoz na delo, pa malica. Minister za finance Klemen Boštjančič je dejal, da je bil napačno interpretiran in da ljudje ne bodo obdavčeni bolj, kot so bili zdaj, temveč, da bo vzpostavljeno neko pravično razmerje. O tem in še več se bomo pogovarjali z nocojšnjima gostoma. Z menoj v studiju sta profesor dr. Max Tajniker z ekonomske fakultete v Ljubljani. Dobro večer. Dobro večer. In pa tudi docent dr. Mitja Steinbacher, sicer dekan na fakulteti za pravo in poslovne vede v Ljubljani. Dobro večer tudi vam. Dobro večer. Začnimo najprej pri vseh teh napovedanih reformah. Davčna je zgolj ena izmed njih, zdravstvena, ne, pokojninska reforma sistema plač v javnem sektorju. A imamo izračun, koliko vse nas bo to stalo? Vemo, da je minister večkrat v zadnjih tednih dejal, bomo še izračunali, koliko nas bo to stalo. Zdaj pa ta davčna reforma tudi nekako v zraku ostaja nedorečena, vsaj tako se zdi na prvi pogled. Ja, če smem, torej najprej hvala za vabilo v vašo oddajo. Zdaj pri razpravi o davkih nekako je treba torej gledati z dveh gledišč, koliko sam torej nekako stvari rad izpostavim. Torej gre za to, koliko pravzaprav je potrebe po financiranju torej javnega servisa v državi. Recimo zdaj, kar se tiče slovenske države, torej slovenskega proračuna, je ta torej v skokovitem porastu, torej zdaj izdatki, nekako ocenjeni izdatki, so že presegli 15 milijard evrov, se pravi, kar je zelo velik in to je seveda treba nekako zagotoviti z viri. Tako da ne moremo govoriti o davkih torej, kot o nečem, torej, kar je nujno, brez nujne razprave o torej, vsebini torej, državne potrošnje, se pravi o razlogih, zakaj je pravzaprav proračun takšen, kot je. Zdaj, diktat nekako torej potrebe oziroma nastavki proračunskih izdatkov v potrjenem proračunu terjajo od vlade, da nekako poskrbi financiranje. Tako da jaz razumem to nekako okoliščino in tudi pravzaprav v tem kontekstu, če gledamo torej skozi planirane izdatke, je neke vrste zvišanje davčnih prihodkov nujno. Seveda je drugo vprašanje, v koliki meri je to zdržno za gospodarstvo, kako pravzaprav višji davki nekako lahko oziroma nekako inhibirajo oziroma do kolikšne mere nekako zavrejo to, kar je pravzaprav potencial nekega torej, gospodarskega okolja po ustvarjanju dodane vrednosti. Tako da jaz bi morda za začetek nekako izpostavil potrebo, glede na vaše vprašanje, nekako, ki ste ga odprli, torej potrebo po tem, da v Sloveniji je potreba po zvišanih torej proračunskih izdatkih, se pravi potreba po višjih proračunskih virih, kar je se pravi treba zagotoviti, če ne z davki pa z novim dolgom. Tako da ob tej debati moramo odpreti tudi debato o torej izdatkih. Gospod Tajniker, zdaj sem slišala to mnenje, ne, davčna reforma je po vaše nujna v luči napovedane pokojninske, plačne reforme, zdravstvene reforme. Vi ste neko knjigo prinesli s seboj, vem, da precej govorite o reformi zdravstva, ne? Ja, jaz rad rečem, da ta vlada ima veliko časovnic, ne, kar povem, da napoveduje, kaj bo se naredila, napoveduje seveda na koncu potem reforme, ampak te reforme so zaenkrat več ali manj prazne. In s tem hočem povedati to, da v resnici ne vemo, kakšne bodo te reforme. In tako je tudi z davčno reformo in tako je tudi z zdravstveno reformo. Nedavno sem s kolegico dr. Petro Dušenovič Bonča izdal učbenik ekonomika zdravstva in malce za šalo, malce za res dejal, da vsi tisti, ki danes govorijo o zdravstveni reformi, veliko pa jih je, ki govorijo, bi morali to znati tako rekoč na pamet, kot moj
moji študenti na fakulteti, pa ne znajo. Sem v čem pravzaprav da govori knjiga? Bistvo govori o tistih temeljnih elementih, ki jih rabite, da razumete, kaj pravzaprav je gospodarjenje, tako je tudi naslov, podnaslov, v zdravstvo. In tu so redom zelo specifične stvari, ki jih ne zna niti ekonomist na eni strani, niti tisti, ki je recimo, niti zdravnik. Ne. In to mi dva kolegica smo pač poskušala te zbrati, napisati čim bolj jasno in dati tudi osnovo za vse tiste ambiciozne ljudi, ki govorijo o reformah. Ne. In tako seveda ne gre samo za zdravstveno reformo, jaz se samo v tem trenutku hvalim za svojo knjigo, ampak gre seveda za tudi vse druge reforme. Reform je pa veliko in vlada jih napoveduje veliko in ena od teh je seveda davčna reforma zagotovo. Ja in zdaj, ko smo pri davčni reformi, okrog katere se dviga največ prahu, ne, a je poprečen Slovenec, okrog tega se je ustvarjala zdaj neka fama, res v primerjavi z nekim državljanom druge primerljive države v Evropski uniji tako hudo obdavčen ta hip? Govori se tudi, da smo približno 73% obdavčeni. Ne, teh 73% je absolutno napačna številka. Ne. Mi smo pravzaprav obdavčeni tako za publiko nekje na ravni 50%, tako kot ljudje tudi občutijo. In če vi naredite pregled po državah, ne, morate pa paziti, da so države, da imajo države zelo različne davčne sisteme, zelo različne obdavčitve, davke. Če naredite tak pregled, potem ugotovite, da sicer nismo na dnu po obdavčitvi, da smo nekje na sredini, mogoče nekaj malega tam nad sredino, ampak z vidika globalnega, torej beseda globalna ni najboljši, z vidika celovitega recimo obdavčanja nismo čist nič posebej izpostavljeni. Je pa res seveda, da reforma se v Sloveniji že dolgo časa napoveduje. Jaz, ker imam že nekaj let, jaz vem, da so temeljna vprašanja, ki se tudi zdaj le postavljajo, bila postavljena že v 80-ih letih, pomeni precej daleč nazaj, in jih na nek način še vedno nismo razrešili. In mogoče je zdaj čas, da se v teh rečeh pogovorimo. Ne? In da, minister obljublja neko širšo razpravo. Ne? Ja, jaz mislim, da, jaz upam, da bo to držalo, ne? Ker do zdaj en dobrčen del strokovne niti javnosti ni bil vključen v te razprave, ne samo na področju davko, tudi druge, tudi na področju zdravstva. In se mi zdi, da reforma davčnega sistema pa zahteva en konsens, ne samo med strokovnjaki, strokovnjaki povedo, kaj je prav in kaj ni, ne? Potem pa so vedno neke alternative, ki so seveda politične in mora politika, ne, na čim bolj demokratičen način, priti do stališč tudi seveda prebivalstva, ne, državljano, kaj pravzaprav o teh stvarih mislijo. In davki so zelo tipično področje, kjer je pametno vprašati ljudi. Je treba vedeti seveda strokovne vidike in upam, da bomo danes kaj rekli na to temo, ampak seveda tudi treba vprašati ljudi, kaj pravzaprav mislijo o obdavčevanju. Je pa nekaj, kar bi na začetku takoj povedal. Jaz mislim, da zelo pogosto pozabljamo temeljni vidik davko. Ne. Bom prašal, konec koncev mi bi lahko bili brez davko. Ne. Zakaj imamo davke? A ne? In odgovor je, seveda, lahko bi bili, ne, v nekem teoretičnem sistemu. Ne. Konec koncev mi kupujemo večina stvari, v resnici, kot mi pravimo temu, iz žepa. Ne, tako, ne. Greš v trgovino, kupiš iz svoje denarnice, iz žepa se reče običajno, ne, kruh, salame, televizor, pralni stroj. Ne. In seveda, tu ne rabimo davkov, nobenih. Ne. Mi davke rabimo zato, ker del svoje potrošnje organiziramo kolektivno. In imamo razloge, ekonomisti zelo resne, strokovne razloge, zakaj je včasih smiselno to individualno potrošnjo, potrošnjo iz žepa, ki je značilno trga, da se razumemo, na tem trg temelji, spremeniti v kolektivno potrošnjo, kar pomeni, da se sami odločamo kolektivno o tem, koliko bomo dali za zdravstvo, kako bomo zbrali za pokojnine, kako bomo recimo naredili, ne vem, kako bomo financirali šolstvo, koliko bomo dali za vojsko, policijo in tudi administracijo. In ta kolektivna potrošnja ni zato, ker bi bilo pač luštno kolektivno potrošiti, ampak zato, ker mi skušamo vsej ekonomisti, tako razumemo, skozi kolektivno potrošnjo dobiti bolj učinkovite načine delovanja gospodarstva. Zato običajno se pojavi kolektivna potrošnja tam, kjer je
so javne dobrine, tam, kjer imamo močne eksternalije, tam, kjer imamo zelo negotovo situacijo, recimo, včasih tudi pri monopolih. In kar je zelo pomembno, kar pa ni toliko ekonomski razlog, ampak je neke vrste politični razlog, kadar hočemo solidarnost. Mi imamo v veliki miri, recimo, potrošnjo v zdravstvo, a ne, kolektivno potrošnjo, a ne, zaradi solidarnosti. Tudi zaradi drugih razlogov, ki sem jih prej omenil, ampak zaradi solidarnosti. In tega ne smemo nikoli pozabiti. Ne. Ker, kot sem rekel, če to pozabim, potem se nam vedno zdi, da je davek nekaj, kar mečemo denar stran, kadar dajemo denar nekomu na oblasti, je, tako za neke druge stvari, v resnici pa ne. To je samo način, kako mi kupujemo. Ne kupujemo individualno, kupujemo kolektivno. In to se mi zdi skrajno pomembna stvar, čisto na začetku, kadarkoli diskutiramo o davkih. Gospod Steinbacher, kako pa vi gledate ta trend? Ta vlada je odpravila davčno reformo prejšnje vlade, gospodarstveniki so bili bolj naklonjeni tisti prejšnji reformi. Zdi se, da gre ta reforma nekako bolj na roko poprečnemu državljanu, ki si pač želi priti skozi mesec, ne, po domače povedano. Ja, se pravi, vesel sem, da je debata, torej načela, torej vprašanje vloge države, se pravi izdatkov, ki jih nekako želimo servisirati kot skupnost, se pravi toliko ob tem, kar je profesor Tajnikar, torej ob njegovi razpravi, torej nekako zelo pomembna okoliščina. Glede vašega vprašanja pa bi rekel sledeče, torej če so gospodarstveniki nekako sprožili svoj glas, torej nekako izkazali malce več simpatij, torej oziroma naklonjenosti do ureditve, ki je bila torej pred temi spremembami, potem bo to najbrže neki imelo neki torej utemeljitve, torej se pravi, ker sami namreč svoje poslovanje za dosti dobro poznajo in vedo, kako pravzaprav nek nov torej davek torej vpliva na njihovo delo. Tako da v tej luči je torej najbrže vsaj to, kar je zdaj torej moč zaznati v javnosti, nekako malo manj tržno konformno, kot je bila, torej govorimo o torej predlogih glede spremembe torej davčne zakonodaje, ki so še zmeri, pravzaprav kljub koalicijskemu vrhu, to še ni dokončen tekst, torej to še ni zakon, ki je sprejet, se pravi, ampak je pač del razprave, kako razumem torej proces, ampak vendarle, torej treba izpostaviti, da davki, kakršnikoli že so, morajo biti pobrani na učinkovit način, morajo biti pobrani na prijazen način, morajo biti pobrani na način, ki ne povzroča škode in predvsem, kar se torej jedra, torej davčnega sistema tiče, torej mora kar se da razbremeniti, torej ustvarjanje in če že obdavčiti potrošnjo, se pravi, kar je na nek način v konfliktu s tem, kar je nekako izhodišče, torej kolektivne potrošnje, ki pravzaprav gre proti ustvarjanju. Torej, zdaj, davčni sistem, ki nekako spodbuja ustvarjanje, je vse, kar se tiče torej gospodarske te, torej bi rekel, gospodarskega vidika, torej vidika ustvarjanja, nekako z tega zornega kota torej sprejemljivejši oziroma nekako prijaznejši. Tako da nekako, kar bo pa in s tem nekako zaključil to misel, torej dajmo počakati na končni tekst, dajmo počakati torej na predlog zakona, ko bo ta prišel v parlament oziroma v javno razpravo, pa bomo nekako takrat lahko malce v detajle tudi poanalizirali stvari in videli, v katero smer se pravzaprav nagibajo. Tako, morda toliko. No, morda tole vprašanje, ne? Ko ljudje razmišljajo o davčni reformi, jih najbolj zanima to, koliko jim bo dejansko ostalo v žepu na koncu meseca, ali bodo imeli več ali manj na računu, ko govorimo o neto plačah. Zdaj ta vlada napoveduje razbremenitev obdavčitve dela, nekako bi šli v sistem neto obdavčitve dohodka, ampak tukaj bi potem vse štelo zraven. Ne? Se pravi, mi bi govorili tukaj o obdavčitvi teoretično regresa, božičnice, malice, prevoza na delo in šli bi na nek sistem odbitkov. Minister je rekel, da smo ga narobe razumeli, ne? Da je bil napačno interpretiran, da to ne pomeni, da bo dejansko obdavčen regres, božičnica. Kako vi da gledate na to, gospod Tajnikar, najprej vi? To vprašanje, ki ste ga postavili, je pravzaprav manj pomembno vprašanje, če mene vprašate, ker je tehnično vprašanje. Namreč, ko vi pobirate davke, ne, hočete biti učinkoviti in celo govorimo o učinkovitem davčnem sistemu, ne, in mislimo na to, koliko davkov v resnici poberete in koliko nas nekdo zgoljufa. Ne. V resnici pa je stvar v tem, da jaz se strinjam, da sta dva načina, recimo. Eden je tako, da imate odbitke, drugo je, da naprej imate neke olešave. Ne. In
Tle je treba vedno razmisliti, komu to tehnično bolj ustreza, recimo, ali tem nam, ki plačujemo davke, ali državi, ki more pobirati te davke. In jaz mislim, da tu nismo še niti približno na začetku razprave, tako da je treba čakati. Moje osnovno stališče je, jaz mislim, da tam, kjer se pojavljajo, to pa je resno stališče, kjer se pojavljajo stroški bodi si za podjetje, bodi si za delovno silo, ne, tam ne bi smel biti davek. Tudi ne vnaprej, da tako rečem, ne? Zato ker preprosto, če je to strošek, ki recimo je za podjetje, to draži proizvodnjo v podjetju in potem je vprašanje konkurenčnosti slovenskih podjetij nasproti drugim. Če pa je to strošek za delovno silo, nas, ki smo zaposleni, pa seveda se s tem dvigne cena naše delovne sile, ta višja cena delovne sile je pa podjetju strošek in je zopet seveda to nasprotju z konkurenčnosti o slovenskih podjetij. Tako da, to je popolnoma načelno stališče, izhodišče, pravzaprav istočnica, o kateri bomo videli še bodoče. Meni se to ne zdi zdaj temeljno vprašanje. Škoda bi bilo, če bi preveč časa, v resnici, ne mi samo danes, ampak nasploh v družbi, zgubili okoli tega vprašanja. Ampak jaz bi bil vedno za to, da je davčni sistem tak, da je prijazen do ljudi, ne do države. Država je plačana za to, da pobere davke, ne? Mi pa seveda nismo plačani za to, da goljufamo, ne? Ampak da imamo z davki čim manj upravka. Gospod Steinbacher. Ja, čist lepo povedano. Se pravi, davki naj bojo kar se da učinkoviti, kar se da poceni, torej pobrani na kar se da poceni način in torej s čim manj možnosti za izogibanje plačilo. To pomeni, ker samo vsled tega bo davčna baza, se pravi število vplačnikov, torej kar se da velik in s tem stopnja na posameznega torej vplačnika, torej davčna stopnja v povprečju kar se da nizka. Torej, tak sistem bi človek nekako želel videti. Zdaj, vaše vprašanje je sicer tangiran zelo pomembno ozadje vsega skupaj, se pravi učinkovitost torej, davčnega sistema, je pa sama izvedba, zdaj bo šlo za način, kot je že profesor Tani kar nekako omenil, ne? Torej, iz tega vidika nekako pač alternativni način pobiranja, ki je pravzaprav ukoliko se res stopnja zniža, pa potem na to torej aplicirajo razne olajšave, oziroma stopnja zviša, pa aplicirajo olajšave, se opravičujem, oziroma po drugi strani uvede sistem odbitkov, je pravzaprav z tega vidika torej tehnično vprašanje. Tako da v jedru je treba rešiti torej dilemo o tem, a želimo učinkovite davke, ki jih bo preprosto pobirati, a želimo poceni državni aparat, ki bo učinkovito deloval in zdravstveno, torej področje zdravstva je eno izmed jedrnih področij, ker torej neučinkovitost pravzaprav na vsakem koraku vidimo, ne? Potem bo tudi država cenejša in bo lahko stopnje davkov nižje, ne? Toliko morda ob... Poglejte, zdaj, ko govorimo o obstoječi davčni zakonodaji, nekje 17% za nekje 17% BDP-ja država pobere davka od socialnih transferjev, mislim, da z davkom na nepremičnine govorimo pravzaprav o tem nadomestilu za stavbna zemljišča, ne, ki že obstaja zgolj za 0,5% BDP-ja, mislim, da je to skoraj najmanj v Evropi, pa vendarle, zdaj ne bi to ta davek na nepremičnine dvignili, socialne transferje, obremenitev le teh spustili, ampak tudi, če bi popeterili po domače povedano, ne, davek na nepremičnine, se tukaj ta ekonomska računica ne bi šla. Ne. Jaz mislim, da je treba, jaz se, če gledam na vprašanje davčne reforme, meni se postavljajo tri vprašanja, ki pa niso čisto enaka. Eno vprašanje, obstaja, v središču je eno zelo težko vprašanje, ki ga znova, da tako rečem, smo načeli že v 80-ih letih. Ne? To je, da imamo mi prispevke. Često krat ljudje ne razumejo, da od vseh davkov, ki jih imamo, ne, pomeni od dohodninskih davkov, DDV-ja, davek na dohodek pravnih oseb, profitni davek, prispevki seveda, ki so samo prispevki, takvani stroškovni davek. To pomeni, da vplivajo na stroške v podjetju. Noben drug davek ne vpliva na stroške na podjetju. Prispevki pa dobesedno povečujejo ceno delovne sile in če gledate takvani IP izkaz poslovnega izida, bilanco uspeha, boste not našli prispevke v vsakem podjetju. To je del stroškov. Davek na dohodek pravnih oseb, profitni davek, pa pravzaprav se nanaša na profit in profit seveda ni strošek, je ostanek v procesu pač gospodarjenja, ne? In ima drugačno funkcijo. In jaz mislim, da treba se zavedati, da je eden temeljnih problemov, da se dotaknemo temeljnega problema, je to, ali mi potrebujemo seveda zdaj resnici neko znižanje prispevnih stopenj, zato da
pocenimo delovno silo in da zaradi tega lahko zaposlimo več delovne sile, ker je cenejša, ampak seveda, da to skompenziramo z nekimi drugimi viri. Ker če jaz sem predlagal samo za začetek, da naprimer se prispevki znižajo za 300 milijonov, kar ni veliko, da se razumemo. Ne? Ampak jih treba teh 300 milijonov potem najti nekje drugje. In vprašanje je, kje drugje. In nepremičninski davki, ne? Veste, imajo dva učinka. En učinek je to, prvič treba se zavedati, kaj nepremičninski davek pomeni. Bom zelo preprost, da boste me vsi razumeli. Imate stanovanje v Kranjski Gori, ne? In ga imate samo za vikend. Ne razumete? In zdaj vam na to stanovanje nekdo da davek. Ne? Relativno resen davek, ker ste sami rekli, če ni resen davek, potem to ni davek. Ne? In kaj bo to pomenilo? S tem stanovanjem ne zaslužim nič. Ne? S tem samo jaz uživam, ne? Počitnice moje, prosti čas. Ne? In seveda, če hočem plačati ta davek, moram vzeti denar od nekih drugih dohodkov, ki jih imam. Iz dela, recimo, ne? Ker sem zaposlen na fakulteti, naprimer. Ali pa sem penzionist iz svoje penzije. Ste me razumeli? Ne? In seveda, to stanovanje meni ne daje nobenega dohodka. Takšen način obdavčevanja, mogoče bo kdo presenečen, jaz sem proti. Ker v Sloveniji imamo ogromno privatnih nepremičnin. Ljudje so gradili hiše, prevelike hiše, na dobri zemlji in tako naprej. Je tako, ne? In, ampak danes so upokojenci z nizkimi pokojninami. In če vi zdaj sorazmerno date davek na takšno nepremičnino, ti ljudje tega ne bodo mogli plačati. In kdo bo rekel, se lahko prodajo nepremičnino. Ampak to je, veste, je teorija. Praksi ni tako enostavno. Ljudje se seliti nočejo niti. Jaz stanujem v naselju, kjer se ljudje nočejo izseliti, pa so hiše zelo drage, recimo, ne, in se dajo. In ta način obdavčevanja se mi zdi skrajno politično sporen. Ne toliko ekonomsko, kot politično sporen. Ker ga vi ne morete plačati, ne, seveda, vi zajamete tudi zelo drage nepremičnine lahko pri teh rečeh in bo moral plačati nekdo več, ampak bo moral plačati iz nekega drugega dohodka, ne iz tega dohodka. Če pa imate stanovanje v Kranjski Gori, da konča misel, pa to stanovanje oddajate, je pa druga zadeva. Takrat pa je to stanovanje produkcijsko sredstvo. Sredstvo kapital, za proizvodnjo. Po domače kapital. Ja. Denarno izražen je kapital to. Produktivni kapital, tako rekoč. Faktor produkcije. In takrat vi zaslužite. In na tisti dohodek, ki ga imate iz tega kapitala, sem pa jaz za to, da se da davek. Ne? In to je ena od treh stvari, ki so sporne. Ne? Mi danes govorimo o nepremičnini, ne, in seveda prestrašimo cel narod, ne, ker zlasti starejši ljudje rečejo, gledajte, imam hišo, imam polje, še moče kakšen gost, ne, in zdaj bom jaz plačal ne vem kakšen davek na to, imam pa pokojnino 800-900 evrov. Ni mogoče. Takšne reforme ne rabimo, take reforme so nepremišljene in niso prilagojene današnjim razmeram. Če pa imate produkcijska sredstva, da se razumemo, s katerimi ustvarjate dohodek, ne, to pa so lahko tudi gozdovi, to so lahko tudi polje, to so stroji, to so zgradbe in tudi stanovanja konec koncev, ki jih oddajate preko ne vem kakšne platforme, je tako, ne? Tam je pa smiselno to obdavčiti. In tu, tako da, tu je že prva dilema, kaj pravzaprav pri nepremičninah obdavčevati te velike reforme, ki se napoveduje, ker temeljna stvar, ki se zdaj ne napoveduje, je ravno obdavčitev nepremičnin. In to je prva dilema, ki jo imate. Iz te dileme sledi nek zelo pomemben sklep. Če že karkoli obdavčite, obdavčite, sva rekla kaj? Kapital. Ne pa tisto, kar je moja potrošnja. Učinek, veste, če imate v Kranjski Gori stanovanje samo za užitek, je tako, ne? Je učinek podoben kot dohodninski davek. S tem, da ena velika slabost je, da pri dohodninskem davku je davek veza na velikost dohodka, ki ga imate, tle pa ne. In precej se je špekuliralo in ljudje se tega kar malce bojijo, to so mediji, smo mediji poimenovali tako imenovani dvojni davek, ki se obeta, ne? Davek na nepremičnine in pa davek na premoženje, eno ne bi pobirala občina, drugo država, ko govorimo o davku na premoženje, bi tukaj lahko obdavčili predvsem bogatejše. Kako vi razumete ta dvojni davek? Davek na premoženje je predvsem tukaj že, to je v bistvu pretekla potrošnja. Ne? Se pravi, tu je že ena kupica davkov bila plačanih, ko je to premoženje nastajalo. Se pravi, zdaj bo nekdo, ki je eno... Minister pravi, da ne bodo obdavčili depozitov. Da ne bodo obdavčili depozitov. Se pravi, dobro, tudi depoziti so na nek način preteklo vrčevanje in so tudi premoženje. Tako da zdaj, če smo striktni, potem je treba tudi to obdavčiti. Ne? In potem boste videli revolt med ljudmi in ta revolt bo upravičen. Oziroma bi bil upravičen.
Tukaj smo že na eni točki, kjer postavimo arbitrarno mejo, oziroma seveda vlada ima to odgovornost, oziroma nosilci političnih pristojnosti imajo odgovornost vzpostavitve mehanizmov pobiranja davkov in implementacije. Torej vlada skrbi za implementacijo te pobiranja davčnih, oziroma izvajanja davčnega sistema. Tako da je to njihova odločitev, njihova odgovornost, torej in se pravi, to bo morali, to odločitev bo morali sprejeti, ampak vidi se pravzaprav ena kako bi rekel, na nek način dilema po svoje. Se pravi, kako postaviti to mejo, zdaj, se pravi, do katere smatramo eno obliko premoženja, kot če rečemo depozit, kar je pravzaprav seveda tudi premoženje, ne, se pravi, celo zelo likvidno premoženje, po drugi strani pa torej neko obliko premoženja, ki je manj likvidno in je še treba najprej torej pretvoriti v bolj likvidno premoženje, se pravi, prodati oziroma najdi torej neke vrste finančno vrednost tega premoženja, tako da že tukaj se lahko zatakne. Tako da zdaj poimenovanje ene oblike, torej se pravi, gre za davek na nepremičnina, gre za davek na premoženje, tako je zdaj mal umetno ustvarjena dilema, ker gre za pravzaprav v jedru za isto stvar. Ne? Se pravi, ampak ob tem, se pravi, kako bi rekel, ob tej dilemi, ki sem jo zdaj nakazal, se pravi, kje postaviti mejo, torej pod katero pa pravzaprav stvari oduzamemo, se pravi, izuzamemo, torej iz davčne baze. Tako da, če morda nekako skušam biti koristen, torej za gledalce, za poslušalce nekako in nekako v luči torej tega, kar smo že povedali, se pravi, glede učinkovitosti davčnega sistema, je recimo pobiranje davkov na premoženje, ki je akumulirano, ki pač ima eno vidno obliko, na eno zalogo pretekle potrošnje, torej je pravzaprav samo, torej bi moralo biti v jedru izločeno iz sleherne obdavčitve, tako da, ker je že en kup davkov na tole bilo plačani. Tukaj se težko človek nekako izogne, torej nekako, kako ne rečem temu, nekako pomisleku ali pa misli na to, da gre pravzaprav za na nek način ropanje tisti, ki so varčevali. Se pravi, in so skozi, seveda, varčevali na način, da so nekaj kupili in skozi, ko so kupili premoženje, ko so kupili neko obliko lastnine, so s tem seveda plačali vse potrebne davke, ko so to kupovali. Ne? Se pravi, je pač nastala neka vidna oblika premoženja, ki niti ne služi torej pridobivanju novih kapitalnih virov, torej ni v funkciji torej kapitala, kot je prej bilo rečeno. Ne? Tako da jaz sem proti temu. Ja, nekdani šef Fursa Ivan Simič se je oglasil in napisal na Twitterju, mislim, da zakaj bi obdavčili nekoga, ki je do premoženja prišel s pridnim varčevanjem skozi desetletja? Ja, meni se to zdi malce ideologija, ne, ki ni prav, vsaka stvar, ki je premoženska, je na nek način nastala za nekimi transakcijami v preteklosti. Ne, tako da tu je treba biti zelo previden pri teh rečeh in to ni dober argument. Je pa treba nadaljevati tam, kjer sem skončal in smo se strinjali, če sem prav razumel. To je kapital. Kapital, ali ustvarja vrednost za naprej. Jaz sem prej dejal, da je ta dilema v bistvu pa za naš starejše ekonomiste znana. Ne. Mi smo v 80-ih letih, jaz sem sam pisal v 80-ih letih, bil sem sicer malo mlajši kot zdaj, ne, ampak pisal sem pa. In o tem, da je problem z našimi prispevki. Ne? Ker bom povedal zelo preprosto, da boste razumeli, kaj je problem prispevkov. Ne? Mi imamo ekonomijo, ki je še vedno zelo delovno intenzivna. Ne? Če primerjate, ravno kar imam že pripravljen članek, ki ga nismo delali za to reformo, pač pa kar profesori hodi bo na posvetovanja, o tem, da smo Slovenijo primerjali z 28 državami Evrope. In če vi opazujete, kakšen je odnos med kapitalom, o katerem smo prej midva govorila, in delovno silo, ugotovite, da smo zelo delovno intenzivni proti drugim državam. Da imamo še vedno zelo veliko dela. Ne sicer tako kot Latvija ali pa Litvija ali kaj podobnega, ampak še vedno precej. Ne? Proti recimo Avstriji, Nemčiji in tako naprej. In mi imamo na to delo, ne, ki ga je malce preveč, glede na kapital, v bistvu davek. In to so prispevki. In dražimo s prispevki, direktno dražimo faktor delovne sile, ki se pojavi v bilancah uspeha, kot sem rekel, podjetji. In ideja od 80-ih let, in danes je to temeljna ideja, je, dejmo to malo znižati, se spomnite, sem rekel 300 milijonov snesni, koš predlago, in dejmo obdavči s tem kapital, da bomo v resnici tizga, kar je veliko in nam povzroča veliko stroško zaradi visoke cene, pocenili.
Vam kar povem nekaj. To je osnovne del. Te stvari se bomo mi pogovarjali. Od tod potem pride tudi seveda vprašanje, ko se neko, če imate za 300 milijonov manj prispevkov, ne, kako boste kje drugje pobrali ta denar? Lahko je na kapital. Ne. To je pomen davek na dejansko produkcijska sredstva. Paste, ni to ta profitni davek, davek iz dohodka pravnih oseb, ampak na produkcijska sredstva. Taga davka v tem trenutku menijamo. Ampak problem je v tem, ne, in te izračuni, ki sem jih ravno kar smo končali, ko se neko čisto slučajno se to ujelo, je, da ni rečeno, da je Slovenija v resnici tako delovno intenzivna. Bila je v 80-ih letih, ne, mogoče še 10 let nazaj, danes smo pa zelo podobno delovno ali kapitalno intenzivni, mi pravimo, kot pa recimo sosedne države, države, s katerimi trgujemo. Ne. Če ni skladnosti med cenami faktorjev in pa intenzivnostjo, potem je država dražja. Danes je ta skladnost bistveno večja. In če bi mene vprašali pragmatično, jaz ne bi spreminjal ne prispevkov, ker se mi zdi, da so, sicer so res med višjimi, ampak ko vi zamete relativne cene, so čisto vredo. Ne? Niti ne bi dal davka na kapital, na produkcijska sredstva, ker je nevaren tak davek, da odžene investitorje, da se razumemo. Ne? Mi pa investicije v kapital, tako pa ne greenfield investicije, ne da mi dva vzamemo kredit pa narediva tovarno. S tem se kapital v Sloveniji čisto nič ne poveča. Ampak da pride nekdo iz tujine in investira v novo tovarno, ne, imeli smo nedavno tega afero z Magno, ampak tam še zgodba ni končana, je tako, ne, ampak to je greenfield investicija. Taka je pa je za Slovenijo pomembna, ker se poveča kapital, poveča se profit in poveča se bruto domači proizvod. In to je temeljna diskusija, ki jo bomo poslušali v prihodnjih mesecih, tednih, ne vem, kako bo trajalo to. V stranki SD pravijo, da obstaja možnost, da bi davek na dobiček iz kapitala obdavčili po neki progresivni lestvici. Takoj se bom vrnil na tole vprašanje, samo morda še je tole pod črto, oziroma takole, da ne bo nesporazuma, oziroma da bo stvar jasna iz vidika, torej, kaj zagovarja ekonomska stroka, oziroma kaj je nekako razmerja med obdavčitvijo, torej ustvarjanja in potrošnje nekako v teoriji, kot so nekako torej, pripoznana. Zdaj, ko sva prej rekla torej, s kolegom profesorjem Tajnikarjem, ja, da premoženje, ko ustvarja neko vrednost, je to pa po definiciji kapital. In če že kaj rabimo, torej nek vir financiranja javnega servisa, dajmo vsaj skušati biti tok nekako uvidevni do lastnikov premoženja, da apliciramo davek, če že, na tiste, kar ustvarja novo vrednost. Ampak v teoriji, torej čist strogo teoretsko gledano, je optimalna stopnja obdavčitve ustvarjanja vrednosti in tukaj se pogovarjamo in o delu in o kapitalu, ker in delo je kot delo tako delo in kapital sta oba proizvodna dejavnika, se pravi oba prispevata tudi k ustvarjanju vrednosti, a ne, je optimalna stopnja obdavčitve dela in kapitala enaka nič. Ampak se obdavči potrošnjo in sicer tiste produkte, ki so najmanj torej odzivni na povečevanje cene. Se pravi, to poznamo pod trošarinami pri nas, ne? Se pravi, oziroma to je nekako v sodobnih davčnih sistemih, torej ločeno obdavčeno, se pravi, gre za tobak, gre za alkohol in gre za torej naftne derivate. Zdaj, to kot teoriji. Ampak se pa strinjava s kolego Tajnikarjem, oziroma jaz se tukaj strinjam z njim, da če že obdavčimo, če že rabimo denar, dajmo obdavčiti vsaj tako tam, kjer neka vrednost že nastaja. A ne? Zdaj pa k vašemu vprašanju, torej, se pravi, glede tega, kar pravijo v stranki SD, se pravi, če sem vas pravilno razumel, se pravi, torej gre za, se pravi, a me spomnite, kaj ste? Ja, torej, nekako razmišljajo o tem, ne, da bi davek na dobiček iz kapitala obdavčili progresivno. Aha, progresivno. Aha, se pravi, to pa je absolutno nesprejemljivo. Se pravi, če že flat tax na tole in to samo s tem bomo dosegli, kar se da nizko obdavčitev, se pravi, ker ne smemo torej past pred skušnjavo, da bomo pa delali razliko med kapitalom. Se pravi, zdaj, v štartu je tole nekako, vsaj kar se mene tiče, zelo, zelo diskutabilno. Torej, progresivna stopnja obdavčitve kapitala, itak smo nekako živimo v obdobju progresivne obdavčitve na vseh področjih, pravzaprav in zdaj uvajati nove progresivne davke, bi bil korak v napačno smer, ker kvečemu gremo v usklajevanje, oziroma bi predlagal nekako energijo usmerjati v to, kako pravzaprav izenačevati davčne stopnje, bolj kot pa torej iti v progresivni smer. Jaz sem bolj za to, da se nekako
nekako davčni sistem nekako skuša umeriti v smeri, torej izenačevanje davčnih stopenj. Le tako se bo v povprečju davčna stopnja lahko znižala in davčna baza razširila. Mogoče še vaš komentar. Veste, če sem jaz prav razumel, gospod Fajonova, prav ona ni rekla, da je to ta davek, ko midva govoriva, davek na kapital. Ampak da je to ta takovani profitni davek, kot po domače rečemo, v bistvu radno je to na dohodek pravnih oseb. Jaz sem že prej rekel nekje vmes, da to ni stroškovni davek. Ne. To je v bistvu ima podoben značaj kot dohodninski davki, pomeni nad dohodek, profitni dohodek. Zdaj, progresivnost je tle tudi zelo problematična, ne, ker to je konec koncev tisto, kar čuti v svojem žepu lastnik kapitala. Ne. In seveda zelo hitro zna to biti v mednarodnih transakcijah, mi pa hočemo privabiti tuji kapital v državo, smo zelo odvisni od tega, koliko bo tega kapitala prišlo, lahko je zelo negativno, lahko odbija tuji kapital. Ampak na to vprašanje je vezano neko drugo vprašanje, ki pa se meni zdi zelo, zelo resno. Če vi vzamete financiranje zdravstva, je tako? Če vzamete pokojnin, ne, boste videli, mi jih financiramo vse skozi iz prispevkov. Prispevki so davek na delovno silo, na ceno delovne sile. Nastali so, ta sistem je nastal v času socializma in se je reklo, nekako tak stavek je bil, z delom ustvarjaš pravico do zdravstva. Je tako? A ne? Z delom ustvarjaš pravico do pokojnine. In zato je seveda delovni dohodek, ne, delovno silo, postal vir preko prispevkov za financiranje teh dveh stvari. In veste, če me danes hec? Da ljudje, ki so bogati, ki živijo od profitov, ne plačajo nič za zdravstvo, ne plačajo nič za šolstvo, prav resno, ne plačajo čisto nič za pokojnino, niti, ne, ker jim ni potrebno. Ne, niti. In jaz mislim, da je ena velika dilema slovenske družbe. Ne. Zlasti zato, ker te blagajne, zdravstvena blagajna, pokojninska blagajna se financirajo solidarnostno. V evropskih družbah, ne samo v Sloveniji, je solidarnost eno temeljnih načel. Ni ekonomsko načelo, politično načelo, ampak eno temeljnih načel. Ne. V Ameriki ne, jaz sem bil dovolj v Ameriki, da vem, da ni. Ne. Tako se je nerazumljeno kot pri nas. V Evropi pa je. In tu je zelo nerodno, veste, ko se je ta sistem postavil prispevkom, ni bilo skoraj, to je 80-ta leta, recimo gledava, če gledate strukturo bruto domačega, skoraj da ni bilo profitov. Tam težko najdete sploh po statistiki dobro kategorijo, ki ustreza današnje definiciji profitov. Danes je profitov ena tretjina. In ta tretjina profitov, ne, te, ki dobivajo te profite in jih nosijo domov, ti ne plačajo nič za zdravstvo in nič za pokojnino. Ne. A je to solidarno ali ne? In to je dilema. Jaz kot ekonomist ne morem reči nič, kot državljan pa imam svoje stališče. In to je ena od teh dilem, ki jih bomo morali imeti. Zato se meni davek na dohodek pravnih oseb ali ta profitni davek, se meni zdi nevarno, recimo, da bi bil progresivni je skoraj nepotrebno, ker če je profit večji, je seveda tudi tega davka več. Poleg tega ima ta v sebi en zelo zanimiv učinek. Mi imamo davčne olajšave. Če vi ta profit reinvestirate, imate olajšave. In efektivna stopnja je tle zelo nizka pravzaprav pri tem davku. Kar pomeni, da vi pospešujete, da lastnik kapitala, dohodek, ki ga dobi iz kapitala, v bistvu vrne nazaj. In kot sem rekel, fino bi bilo, če bi ta... Veste, ker mi se mogoče v Sloveniji ne zavedamo, statistika pa tega ne kaže. Naša slovenska družba se strašno polarizira po bogatstvu. Tudi po dohodkih, bolj skoraj kot po premoženju, če mene vprašate. Seveda imate ljudi, ki imajo jahte, letala in ne vem kaj še vse, ampak oni imajo tudi dohodke. Ne. In mi pravzaprav tega oreha na nek način, ki je značilen za razvite družbe, je popolnoma jasen, nismo strli. Na zapadu imate danes ogromno ekonomistov, ki govorijo recimo o vprašanju neenakosti. Mi pa pravimo, ne, mi smo strašno enaka družba, ampak seveda naša statistika tistih, milijonarje, ki imajo 3 milijone, 5 milijonov, 20 milijonov, sploh ne zajema. Ne? In vprašanje je, ali ti bodo kaj dali tudi za frdavano slovensko zdravstvo, ki je tok in tok drago in rabi denar. Ne razumete? A ne? In to je ena veliki dilem, ne, te reforme. Pomeni, da imamo dilemo, če smem ponoviti, ne, ali bomo res obdavčevali premoženje, ki ni kapital. Ki je varčevanje v resnici. Ne? Ki je posledica, ki ga imamo za uživati. Ne? Drugič, je zelo resno, ali bomo res skušali mi poceniti delovno silo in podražiti kapital, ne, zato da bomo imeli bolj pravi odnos. In tretje vprašanje je, ali bomo iz profitov dali kaj denarja
za tisto, kar zbiramo vsi skupaj Slovenci, solidarnost. Spoštovana gosta, zelo je zanimivo, lahko bi debatirali še naprej. Časa pa nimamo, ne, smo na koncu oddaje, zato za oba eno kratko vprašanje bo kar enako. Torej, preden gre ta vlada, ta koalicija v sprejem neke resne davčne reforme, konsens med kom je tukaj ključen? Smem jaz, se pravi, konsens med kom je tukaj ključen. Smo nekako družba, ki temelji na načelih demokratičnosti, se pravi, da vlada mora malce prisluhniti torej, s temi vprašanji, oziroma priti s temi vprašanji pred občestvo, oziroma pred voljivce, tako nekako to bi bilo za začetek. Malce v šali rečeno sicer, ampak takole, ja, vlada rabi nekako strokovno utemeljitev za svoje torej, predloge. Zdaj, pravzaprav ima tudi dost moči za to, oziroma nekako bi rekel, zna najditi strokovnjake, ki nekako to nekako oziroma ljudi, ki nekako to interpretirajo torej v javnosti, ampak to se bojim, da ne bo dovolj. Zato, ker gre za predloge, ki lahko tudi na določen način konceptualno spremenijo dojemanje davčnega sistema pri nas. Se pravi, kadar pa gre za tako pomembna vprašanja, kot so vprašanja, recimo, o katerih smo danes razpravljali, pa je vendarle treba tudi morda zajeti malce širšo ekonomsko stroko v tem primeru, torej strokovnjake s področja obdavčitve in torej skušati zajeti nekako njihove sentimente, videti, kako pa zaprav oni razmišljajo, tako da in nekako potem z malce več tega razmisleka iti v implementacijo. Tako da jaz bi predlagal torej neke vrste široko javno razpravo. Kakšno razpravo pa si vi obetate? Ja, ne vem. Zaenkrat so izkušnje slabe. Ne? Jaz osebno se strinjam s tem. Take stvari se vedno morajo najprej zelo resno strokovno prediskutirati, ker nima nobenega smisla, da se pojavlja v razpravah neka stališča, neke razlage, ki niso pravilne, ki so osnovno šolsko napačne. Ne? Ki so lahko celo škodljive. In seveda so škodljive. Ne? One so po definiciji škodljive, če so napačne. Ne? Ampak danes imamo veliko krat to, včeraj sem nekje slišal na eni vaših televizij, da mogoče pa minister niti ne ve, da ne ve. A ne? Mi je bil zelo šešta sta. In tega ne bi smelo biti. Na nobeni reformi, ki so sedaj pripravljene. Potem pa, kot tudi iz tega, kar sem jaz povedal, pa tudi moj kolega, recimo, se vidi, da je ogromno vprašanj, ker niso strokovna, ki so politična. Recimo, kakšen je odnos do neenakosti? Mm-hmm. Se bomo morali enkrat začeti resno pogovarjati v Sloveniji. Ne? In to ni sindikalno usklajevanje, kot imamo pri plačah, recimo. Ne? To je v bistvu nekaj, kar mora družba reči o teh stvarih, recimo. Ne. Seveda pa nima smisla, da se govorimo o nekih, da družbi prepustimo vprašanja ali pa odgovore za nekaj, kar je enostavno v učbenikih, na primer, in treba učbenike prebrati in naštudirati. Spoštovana gosta, hvala, ker sta delila svoje znanje, svoja razmišljanja z našimi gledalkami in gledalci. Hvala za obisk na domovini. Hvala za povabilo. Vam pa seveda hvala za pozornost. V vroči temi smo spet skupaj prihodnji teden. Lep preostanek večera. Lahko noč.